Ja, jaz tako je. Povrče, pač mora biti. Dovolj vzeti. Pa, že 60 let, več kot 60 let se med nami. Ja, točno tako je, ja. Ne, dve kot toliko težka, ne? Ne, dole se rekli, da tako stebro bi ljuče, pa ne vidjeti se, da bim pred tem stebro, zato ne. Vodiš, da mi pokaš, kaj ti je ta se. Ona pa piše, ne. Aha. Dobro se razdelil. A? Dobro se razdelil. A, to Ivo, jel? Ivo, to je sesto njegova. Še jaz čestitam vse naj. Hvala, če imam. Kukr nas je tudi operativcev, operativa tudi pa še ena izstavek, še hvala lepa za vse. Ja, tako. Pa še za naprej prosimo za kak na svet. Aha, da bi tako tako leta, da čak. Tako. Hvala, hvala. Pa kaj nove leta, da sta, vsi spekla ostane. Zdravlja. Tak naprej, tak nazaj. Tako, hvala. Ja, ja. Mojega fotla. Točno. Hvala tebi. Zdravo. Enako. Ali če treba, ti ćeš znao. Ja, tu čest. Zdravo, zdravo. Sada je rano, ti ni. A kaj ni? Ja, drugi te ljubav tako ošli.